Z muzykanti u chramu zabryskał bom na glas, prysilno bom zapił, unoszą se odył. Z muzykanti u chramu pozabił bom skerbi, saj weselie rado spokonzi nas drży. U chram z muzykanti pojdite tu divi. Cenjeni gledalke, spoštovani gledalci, tukaj je Silvestrovo i kje ste vi? Upam da vsi pred malimi zasloni. Dobročer, Boris, tudi tebi na Silvestrovo. Servus, lijep pozdrav. Všeč mi je in vesel sem, da smo danes tukaj, še zadnjič letos. Res je. V najnem hramu. Ja. Na Silvestrovo. Še dobro, da stojima. Ampak, dragi moji, ne bomo čez polnoči, bomo sam tja nekje do 10. ure, pol 11. Ne bomo videli, koliko se bo pač dalo, ne? To še tak. Potem gremo pa silvestrovati ven, ne? In tak. Povej mi, kje boš pa ti v polnoči? Čuj, zdaj se moram še odločiti, ali imam žihen po fešta. Ej, a se boš ti malo zadev? Ja, žihen, sad smo na Štajeru. Veš, kak se danes počutim? Tako od blodinka, ko vidi banani, lupa reče, o moj bog, še spet bom padla. Veš, danes je novo leto in jutri bom. In zdaj že rečem, o moj bog, še spet bom na podla. Ej, kaj boš ti kako zaobljubo, lej, po prvem, ne vem, bo začel hujšo. Sam, kaj ti si že tak letos, tak hujšo, leto? Veš, ti nešeš prav. Ja, če pa dekline tak za vano laufa, veš, te pa švicam, ne, pa veš. Bog te jih požegni. Ampak, lej, zadeli se ga bomo. In tak. Z naslednjimi glasbenimi gosti, ko pojejo o deklicah in dekletu, se bomo pa še posebej zadeli. Pa ve, zakaj? Zakaj? Z nami je ansambel za detek! Jo! Sedil sem v baru s prijatelji na pivu in videl prek ciste resnično deklino. Stopil sem k njej in rekel ji fino, a prideš z mano nocoj. Se ostala je pogledala, kaj z mano se dogaja, takoj se zaljubila in roko mi podala. Se skupaj šla na ples, ter nor se imela, želučka dobil sem parkrat mes. Zdaj moja ta deklica postala je in z mano življenje lepše je kot prej. In moja ta deklica še dolgo bo, ne dam je moje je dekle. Preševal vsak dan po hiši gor in dol, in včasih se zamislim, pa ti si malo bolj. Da našel si dekle, ki dala ti je vse, ljubim joj zneval dan vse bolj. Zdaj moja ta deklica postala je in z mano življenje lepše je kot prej. In moja ta deklica še dolgo bo, še dolgo bo, ne dam je, moje je dekle, moje dekle, ne dam je, moje je dekle. Super, super. Dame in gospodje, super. V silvestrski odaji na Silvestrovo ansambel za tetek Matic, dober večer. Dober večer. Prvič v našem studiju, ne? Je tako. Pa tudi, lej, ampak leto zadnjič, veš? Leto zadnjič, to verjamem, ja. Kako se to se ful vedno tako čuje, leto zadnjič, pa se sliši, jo, kdaj bo še. Pa pa rečeš, ne leto zadnjič, pa se vidimo, veš, kaj še le drugo leto. Ja, ja, se to, ja. Se samo počakamo, po pol noči pa bo, ne? Točno tako. Ja. Pa samo hitro vedli. Se lahko hitro smenimo, samo hitro. Lej, ni problema. Ej, ansambel za DT.
petek. Vidimo vas vse povsod, leto je bilo pestro, delovno. Kaj je prineslo staro leto, tisto, kaj bo odneslo, kaj bo prineslo novo, tako moram vprašati. Ja, ogromno stvari, definitivno se je ogromno stvari dogajalo, posneli smo ogromno komado, posneli smo ogromno videospotov. Sicer zelo konec lanskega leta, pa začetek letošnjega leta, tu nekaj dvih med decembrom pa januarjem, je se nam pridružila Štuka. Kdo pa še tretji član, ne bo povedati. Tretji pa še nas Sebastian. Sebastian. Ej, odkot pa ste, ne bo povedati malo našega davca, bo odkot prihaja. Vseh koncev. Ja, kaj? Da, jaz sem z pesnice pri Mariboru. Žal, to se sliši si, na glasu. Imaš že, ja, dobro, ja. Luka iz Vinske gore. A, očak to je to pri Velenju, ne? Tam. Pri Velenju, tako. Ja, nič več Titovo med... Velenje, ne? O, ti ga nisi poznal, ne? Jaz pa bom še slušla, ne? Samo veš, bila smo skoraj tak stara, ne, da bi še lahko poznala Vinska gora, kot lači gori Vinska trta, veš. Se pa je tam gori, se imate Vinsko trta, veš, da imajo, ne. Vrara še, ne. In ta tretji član... In ta tretji je pa naš Sebastian, ki pa je dansko malo naprej spočetr, ker smo tanči. Aha, se pravi, lej, ampak štajerske ste vsi, veš. Štajerske smo vsi, se to je to. Ja, zakaj ste pa v gorenskih nošah? Ne, da se lahko hecamo, ne, ko je Silvestrovo. Danes gre. Daj pa vebi, kje ste zbog našli, to je ime zadetek. Kje smo našli zadetek, torej, ko smo mi začeli, leta nazaj, se ne vem, glavnem začeli smo tako, da se niti poznali, prav nismo, ampak smo pač šli na eno fešto igrat. Samo Sebastiano smo se poznali, pa on se s kitaristom poznala, s kitarist, pa kitarist se sploh nismo poznala in smo pač igrali s Sebastiano v 18-ko in te je nekdo rekel, vi ste pa pravi zadetek. Mi pa smo se začeli pogovarjati, da bi res delali in te je nam se nekako ime fajn zdelo, zdaj pa vsi si ga zapomnijo, če ne potejte po drugi plati, pač ne. no, vse to mene glisa nima, ne? No, čuj, kaj je vaša muzika tako dobra, da lahko rečeš, to je zadetek, to te poslušat, ne? Ali so ljudje potem tako žalostni ali tako veseli, da se ga zadenejo? Od veselja, radosti od veselja. In sreče. Ja, delamo na muziki, ne? Zagotovo. Super. Ha, okay, to me zanimalo. Naj povem gledalcem, da fantje ne preprodajajo nič, tako da se ga ne zadevajo, tako da so le, čisto čisti fantje. Le. Je pa res, da kak deci pa spijete, ne? Pa odvisno, ja, se tudi zgodi. Le, zdaj moš pa ti povedati, veš, minister za zdravje opozarja. Ja, prekrava. Popi, bi še ti kaj vprašal njih? Ja, či, zdaj, ko ste zadetek, nekaj tu včasih pliva tudi na tisto sveš, ko pravimo, da na Štajru, da je 0-2 že v luftu. Ne vem, ne treba policijo vprašati. Ja, či, pa nekaj bi še vprašal, jaz sem gledal malo vaše posnetke na spletu, ne? Tako. Tu pa tam je kjera luč, tada je tjena veš, ko sem jaz včasih še celo učil kuharce, ne kradejo. Až treba se, ja znajte, no. Se bomo kako vrnili. Ne, se bojo. Ok, te mi šli za besedo. Dragi moji, vzdušje, odlično. Kje boste pa v polnoči, kam potem po oddaji šibate? Tokrat po oddaji še ne vemo. Vsak najverjetne svoj v svoj konec. Jaz bom od polnoči zagotovo veni. Najverjetne z mojo nekje, ne vem še, ker to leto smo rekli, imam pač ne bomo igrali, bomo bi doma. Za druga dva pa ne vem, no nista še mi povedla. Le, če nimate kaj delati, mi dva s Popijo bomo imela gostilno odprto skozi. Zmejeno. Tako da, vabljeni v kram. Mogoče pa prijamo za špila. Le, nikoli ne reci nikoli. ena lepa še prihaja, sosedova hči. Daj mi sam to razložite. Le, deklica smo zdaj ravno slišali. Ja. Sosedova hči, pa vi samo ženska, pojete. Ja. A to vi se obdelate. Treba je v najlepšem delu sveta pet na eni. Samo to pa res, veš, jaz sem bil taki but, le, te si se šel mojo iskat 30 km stran, tam pred nosom je pa soseda rasla, veš, kaka je. Ja, ne. Moja je 60 km stran, tak da. Ki to preko meje, gor proti Avstriji? Preko meje, ne. A ne, ne, na to stran, na južno stran. Čuk, pa bolj vse gre na severno, na severno shodno, tam prek Murje pa to. A ja, dobro, vse vedno, ok. Pa to. Tudi isto je, seba je, tudi daleč Luka, pa ne vem, ki je, no. Prega pa še čaka. Zadetek, lej, fajn stopite, pazi, s kjero nogo bo stopil v novo leto, z desno in z levo. Fajn stopite, našim gledalcem pa namenite še tole čudovito sosedovo hči. Dragi moji, z nami ansambel Zadetek. Bil sem mlad fantič, prebrisan kot hudič. Je sosed rekel mi, iz tebe ne bo nič. Se mati razjezi, spet kazen mi sledi. In misli si, da s tem kaj spremeni. Leto so odšla, sem zrasel v moža. Zdaj so srce boji, da mu odpeljem hči, ker ni
se med slabič, želi me vsak de klič, še sosedova hči, tu spit bom na hudič. Na veselici sva zaplesala, moji mami se smeji, sosedu ji zasekali, sva se ogrela in se ujela, sedaj pa kakor dva golobčka sva. Si želi, da ona me pusti, kaj kmalo pa spozna, da sva zaljubljena. Na veselici sva zaplesala, moji mami se smeji in sosed vecne jezi, sva se ogrela in se ujela, sedaj pa kakor dva golobčka sva. Sva se ogrela in se ujela, sedaj pa kakor dva golobčka sva. Štiri, tri, dva, Eva! Nej! Ježiš, Marija, čakaj! Kaj? Pa kaj si ti čist mešal, kaj ti si okej, okay, a kaj? Sa pa še ni toliko ura, ljubček dragi. A čak, zdaj so Sidnjo stopili novo leto. Sidnjo! Ježiš, Marija! Ej, oni so malo pred vami, tu, ko bi na Štajerskom, tu na Štajerju. Uu, si se res, da bi tu to flašerak probo, veš? Tega si dobil iz Goriški brd, veš? Tega prinesim povedi eni goste, malo kasneje, kjer. Aaaa, lepo. Tega, lej, tega popi, ta je samo za najo, tega mi dva spijema. Okej. Če me pa že sprašuješ, če si okej, sem okej. Kama, ti si okej? Jo, itak, se pa je novo leto, zdaj fešta ena kvadrat. Lej, pa si čist okej? O, pa lako bi bil še boljši, če bi še kaka kuharca zdravila. Lej, važno, da si okej, pa veš, kjeli so še okej? Ne, povej. Ansambel okej! Palmo sem se sedel, po plaži sem zijal, ker ravno pico sem pojedel, če jen sem postal. Sem kjutku šel na pivo, pa je sedela ta. Tako ji rekel ljubeznivo, da jo nekot poznam. S pogledom nad očali mi je zabila gol. Hormoni so mi podivjali, zdaj še trikrat bolj. Prekrižala je nogi predolgi za ta svet. Svoji nori domi šli, nisem mogel se upreti. A imaš minutko časa mala, da nekaj ti povem. Ti se na rožca lepa zala in jaz zaljubljen sem. A imaš minutko časa mala, nikoli ne bo ti žal. Če me boš malo bolj spoznala, boš rekla tista prav. Danja tam sedela in jaz sem ji težil. Ko meč z glavo je imela, pa sem poljub dobil. Potem pa mi je rekla, da fanta že ima. Zdaj pa ji od doma pišem, če si je premislila. A imaš minutko časa mala, da nekaj ti povem. Ti se na rožca lepa zala in jaz zaljubljen sem. A imaš minutko časa mala, nikoli ne bo ti žal. Če me boš malo bolj spoznala, boš rekla tista prav. Dragi moji!
Joj, če si ok, pokličeš ok, si še bolj ok. Nejc, je tako? Tak pravijo. Ansambel ok, danes prvič v našem hramu, tako kot zadetek. In zadnjič letos. Zadnjič letos. Dobro, ne? Prvič in zadnjič, ne? Če, jaz bi bil tudi ok. Vi ste iz Slovengradca, ne? Slovengrad, prosim. Ježeš Marija, kake lušne dekline so tam. Ježeš Marija. Samo eno vprašanje. Ja, kaj te praši, ti imam bez pa repliko na to. Jaz imam repliko tudi. Slovengradec je načeloma štajerska. A veš ti to? Ne, to pa ne smem. Ti si pa še mlad, ne? Ne veš ti vsega, ne? A veš, kaj je meja med Štajersko pa Koroško v stari Dularjevi dolini pred Kotlami? Veš, kaj je gospodina Dular? No, tam je meja bila. Tam je bila meja pa skozi, ko je gora, no, ko je Oršna gora. Jo. Če so tarče, srkali. Kaj kjer zravn ali pa skotl od vas? Ni noben, potem pa vsi Štajerci. Lej, ampak tudi na Silvestra lahko to zveš, ne? A ni to redo, lej? Ja. Da ne boš kakve dezinformacije širo tam po... Dobro, hvala, lej, da se bojete. Lej, pustimo to, lej, važno da ste okej. Povej mi, koliko cajta ste že na sceni, kaj vse je bilo zdaj v tem letu, ki odhaja, kaj bo v novem letu, kaj se dogaja pri okejcih? Mi smo uradno, smo skup 6 let, že. Šest let. Čas hitro mineva. Leto smo imeli 5. OK večer, to je en tak koncert. Vemo, mi se vemo, vse prije do nas. Ja, pa čakaj, Štajerske prije na Štajerske. V redu sem se pripravil. In? Ja, ne, smo bili kar ponosni. Smo imeli eni taki veliko večji dvorani kot pa prejšnje leta. Pa je bilo kar dokaj polno, tak da. Je bilo polno, pa bo tudi 2018 zdaj polno. Kaj že imate datum za to? Nimamo še datum, bote pa zvedli vse. Lej, jaz predlagam tako, da ti pred boste imeli, pokličeš ti Popi, recimo on skos, on čaka, gleda v telefon, celi saj. Je tako, Popi? Ja, veš kaj je, glej, čisto hitro rečeno. Če imate kako mesto, veš, jaz jih prišel, če ne drugače, ne, samo da bi bil statist, ne, ker vse tiste lučne kline, ko so videl spotih, ne, veš, jaz bi rad sraven bil. Če ne drugače, saj da bi gledal. Bomo povarli, brez problema. Ne, samo res, ej, to so vaše punce, te tih spotih notri, pa to? Ne. Niso to. Ne. To vi najavite, ne? Imamo zlato pravilo, da se svojih punc ne da uspeti. Sicer smo prvokajci, smo polovični, zdaj, dva sta oddana, dva še nista. Čekaj, tista dva, ko sta oddana, sta zares oddana, sta podpisala, da sta oddana. Ne, nista še. Ja, viš te, kaj to ni nič bolj, ne veš. Kar ni na papirju. Se je pa tak, veš, ko pa na papirju podpišeš Popijo, veš to, gre pa takoj pol hiše, na pol. Pa še kaj drugega. Dej povej mi, kaj še pri okejci za naše gledalce je pomembno, kaj še? Faltovsko petje je to, kar najbolj pri... Najbolj delamo, zelo. Gremo uho, ne? Ja, na štirglasnem petju in pa seveda pri zabavni muziki, zdaj fejs delamo. To vse živo. Bom, ono, vse živo, ne? A to ni onih tistih, včasih diskete, ma, play, pa stop. Se festicu gibamo tem. Ne, veš kaj ne, to? Ne, delamo zelo, že tretje leto, mislim, da imamo v živo vse. Ko začneš, ne moreš vse špilati v živo. Je pa v bistvu, milijon razlogov, ne, zakaj to delate v živo, ne? Je tako? Normalno, tako se reka. Pa veš, zakaj sem rekel milijon razlogov? Ker so še eno pripravili danes na Silvestru. Kje boste pa polnoči zdaj, ko te šli z odaje? Mi gremo pa direkt na Pope, to je eno fantastično zmočišče. Tako da smo kar na Koroškem. Super! Na Štajerskem. Na Štajerskem. Jaz sem vam mogel navaditi počas, da smo Štajerci, ne Koroški. Ej, pa veš, kaj imamo še zdaj dva ostaj za narediti? A veš, ko greš ti od Velenja proti Doliču, ne? Ja. In že tam piše tabla, dobrodošli na Koroško. To tablo mora biti za jih dolarjev predstaviti. To bo živio akcija Popija, mene pa okejvce, ko bomo mi to vun vlekli, pa to gor furali. Ali bomo akcijo naredili. Samo bomo to presedeče naredili, sve bomo BKT, vi vse posnev, ne? Dogovorjeno, zmenjen. Glede, dragi moji, če ste kje blizu Kop, v polnoči se vidimo tam, do takrat pa uživajte v glasbi okejvcev in milijon razlogov. Ansambel OK! Ob dišečih svečah ti igram klavir. Lahko bi rekli še en tak romantičen večer. Prav huda v tisti bluzi si vijolični. Lepo poudari ti oči. Kozarec vina sva nalila 8-krat in kar iz prve bleknil sem takrat, daj mam te rad. Se že spomniš mala, prvič si z mano spala, prvič bila zaljubljena.
Imam milijon razlogov, mala, da sem na tenor. Milijon teh sam pod cukranih o tebi lep. In zdaj zatreskava te, gledam te, ko smeje se. Ker od milijona smihov mi prav tvoj najlepši je. In še na nebo zabi, baby, ljubim te. Tisto srajco danes spet bom nasedal in tvojo posteljo z dišečim cvetjem bom poslal. Stari gramofon bo Elvisa vrtel, ko spet te nežno bom objel. Ko bo k raznem dnevu sva domov prišla, si slikla plašč in poželivo me pogledala. Se še spomniš, mala, ko spet si z mano spala in spet bila zaljubljena. Imam milijon razlogov, mala, da sem na tenor. Milijon teh sam po cukranih o tebi lep. In zdaj zatreskava te, gledam te, ko smeje se. Ker od milijona smihov mi prav tvoj najlepši je. In še na nebo zabi, baby, ljubim te, ljubim te. Ker od milijona smihov mi prav tvoj najlepši je. In še na nebo zabi, baby, ljubim te. Silvestrova, dragi moji. Eta. Kako je fajn, ne, da Silvestrova? Če, ja, če samo se vidi, jaz kelnarim, ne? Ja. Ti pa že feštaš. Je normalno. Jaz smo do Silvestrovanje. Veš ga, bende imamo dobro, ne, to viš to, ne, to se tako malo štimaš, ne, da se svetiš. Tako lušno zgledaš, veš, jaz bi tudi rad tako lušno zgledal kot ti. Res? Ja. Kada ti jaz to malo dam? Ja, daj mi malo, ne, to ne ga. Čaki, dama, ne, ma veš. Ej, popi, pa veš, da mi jaz pa zdaj celo sezono trpela. O, aleluja. Le, kuk je se ne. Kad to je moj svetniški sin. Ja. Lepo, lepo, lepo. E, pogledaj, ti povem, da jaz ti vse dam. Resno? Jaz ti dam, dam ti kar češ ti dam danes. Ti vse obljubim še večjo plačo, ti znam. O, aleluja. O, če samo nekaj, zdaj mi daj ti nekaj, pa zdaj to povezano, ne? Veš kaj, ja samo, jaz bi ti zdaj dal muziko. E, super. Pa nekaj zabavnega. Malo, damo pešta. Tako malo znarodno, malo stran, ne? Ja. In sem pripeljal enega špecialnega gosta, to je za naše gledalke, veš, ki je taki lep in je... Še mi ja smo, da še lepša, sam temu ne pravit, veš. O, veš, oj, pa res lepi, ne. Gorast Ademović, Gago in daj mi! Mi! Hoćem tebo ljubit, moguće tudi poročila zadnjega.
Dragi moji, Maribor ga pozna, vsi ga poznajo, sploh ta zgornji del Štajerske, vsi te poznajo, dolgo časa si že na sceni, ampak daj mi nekaj razloži najprej. Tisto drugo umetniško ime, kaj ste misliti vedno, kako to izgovoriti? Gago Future Mike Vox. Ko si si ti popi to zapomnil? Ne, jaz sem obim, da lepo poje. Še enkrat, za naše gledalce. Gago Future Mike Vox. Aha, čekaj, čekaj, ti zastopiš ti to? Vidva sva sicer dva. Tako veš, je, ja. En je doma. En je doma. Zbolel. Zbolel danes na Silvestrovo. Ja, žal. Tudi to se zgodi. Ja, lej, ampak lej, važno, da si ti z nami, važno, da deliš to usodo Silvestrovega z našimi gledalci, ja, z hramu, tako, z muzikanti. Tako. In vesela smo, da si tukaj. Kje boš pa polnoči? Ha, po vsej verjetnosti kar doma, z punco, lepo na izi. To leto ni, to leto se nič ne dogaja. Zadnji trenutek je špilo. Zadnji trenutek je špilo. Ja, če si pa celi december špilo, se hvala Bogu, da je špilo spadlo. Res je, do 29. Ja. A kaj si ti naredil? Si ti tudi mogel tako delati? Do zadnjega? Ja, tudi. Ja, še danes delava, ne? Ja, pa še polnoči, mogoče še z gasilci, ja še dežira, tako da ne vem, bom videl. Smo jo streljali gor. Ja, no, tako jaz povabim, ja. Evo, Goran, zdaj povemo, povej za gledalce. Ne bi prišlo, če bom pravi. Te malo za gledalce povemo, tvoja glasba na pot. Kaj vse se dogaja? Kdaj se je začela, kdaj se je pričela? Ja, lahko povemo, že dolgo, ne? Ja, enih deset let, evo, lahko rečem deset let, od leta 2004 iz šova Bodi idol. Ako? Iz prvega talent šova, ne? Pač, kdo se to spomni še? Ja. Midva, ko smo gledali, a glasovala smo midva. Glavnem, tisti finale Nuška Drašček. Ja, ja. Bora Sademović in pa Dejan Virot, ne? E, kaj, eno trio, ne? Kaj se z Nuško še pogovarjate, ali sta se pol skregala po tistem? Z Nuško se nisem skregala. Ne, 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 Nuška je vrhunska glasbenica. Je, ne? Ah, ja, ja. Jaz sem mislil že imeti v hramo, samo me je strah, da se bo popil njo za ljubo. Popi? Ja, pa žal. A ti jo predstavim, ti dam telefonsko? Z lahkoto. Dobro. Dobro, dobro. Za dobro kuharco, za dobro maserko, vedno vse. Samo, vredo je, vredo punca. Po moje, pa tu zna kuhat, vredo, veš? Zna? Ja. Samo kao moje kile. Vse gre automatsko dolje, veš. Ja, seveda. Ja. Ja, mislim, zmize. Ja. Boš ti kako vprašanje za gledo? Ja, či. Malo smo gledali pa spremljali tvojo kariero tudi in sedaj prihajaš do tega novega stila, ne? Do te nove smeri. Bi lahko kaj več o tem tako povedal? Veš, ker jaz sem tudi taka romantična duša, ne? In to mi je tako všeč, veš, ker naprimer na tote tvoje štikle, ne? Kabot bi skjero lučno deklino tako zapresel, veš? Brez problema, ne? V kakem klubu, brez problema, ne? Zlahko to. Ja, evo, nič, malo je ta zadeva, zdaj malo pop, ta klubska scena, no. Malo smo se pogledali čez mejo, ne? Ampak ja. Ne vedno, da ne gremo vedno na jug, ne? Ja. Gremo malo gor, ne? Ja. To je v tujini že dokaj popularno. Armin Van Buren, ne vem, Axwell in Grosso, to so te zgodbe s temi pevkami, ko delajo te razne remikse. Se to če dalje bolj prihaja, veš, k nam tudi. In pač po tej neki poti greva. In tudi plato delava, ki bi naj bila na tem načinu. Super, fajn, veš, je nekaj popestrito, veš. Pa ja, malo mogoče nekaj drugačnega, ja, malo novega tudi. Sicer mi jaz pa bolj narodnjaka, veš, se se nama vidi, ne? Ampak, da ma paše, se previdno popje, kak je pleso on. Vedno treba migat, pa če dobra muzika, gledaj, zdaj sem tudi migal. Če ko raketa, ja, to je super, ja, aleluja. Super. Se pravi, 2018 prihaja nova plata. Tako. Kaj se doma, doma je pogodba podpisana za založbo, tako da doma mora biti zadeva proti. Fantastično. A se mu potem še majo hitro videli v hramu? Definitivno. Kdajkoli, ni problema. Kaj pa poletje, se bo kaj dogajalo? To pa vedno, ne? A bo to prezentacija je... tudi te plate, sigurno. Bo, definitivno. Bomo potem maja vse povedali, ne? Tako, vse bomo. Če, ko boš, kaki video spod, to ti novi snimo za nove štikle, pa za novo ploščo, ne? Oziroma CD, ne? Ja. Kaj bi lahko skako ono tvojo lučno deklino tak, ko bo nastopalo noter, jaz sraven še? Lako, ne, sem se šla na redu, da lako, me bo kamera ujela. Ti jo boš vozil, ti jo boš vozil, okej. Cene gledalke, spoštovani gledalci, Popi rabi kuharco. Zdaj bomo naredili šov, Popi išče kuharco naslednje leto. V redu? V redu? Ne, ampak lej, mi se vidimo maja, eno čudovito skladbo si še pripravil Ljubljena, nekaj takega. Ja, to je pa ena izmed mojih prvih skladb, taka fajna baladica. Balada, čudovita za 20 večer. Jaz bi jo dal, ko si jo poslušal, bi jo dal kar na mesto Silvestrskega poljuba, veš? Ja. Samo, veš, kako bi tu se zlilo, da tu, ko to pesmi slišiš, takrat si moraš eno drugo predstavljati, kako košuješ, ne svojo. Je čist drugačno občutek. Ja, čist nekaj novega, je to, veš. Lej, jaz bom tako povedal, Ljubljena, ne,
bom povedal Gorazd Ademović, ti boš pa ono naprej povedal. Gago. Ja pa Fjučenk, še... Mike Vox, a? Ok, pa gremo, okay. Le, boš ti povedal. Ti povej Gorazd, jaz povem Ademović, okay. On pa pove tisto naprej okay. Vse. Štima. Ok, okay. Cenjene gospe, spoštovani gospodje, prisluhnite čudoviti baladi Gorazda Ademovića. Gago, Fjučenk, Mike Vox. Ljubljena. Vzdušje, dragi moji, tudi po reklamah smo še vedno tako dobro razpoloženi, ampak jaz sem še vedno pod tisom Gorazda, ta lepa balada. A ti je postila kakšen šum na srcu? Ja, joj, ko bi za kaka lušta deklina prišla, aleluja. Jo, vedno, ne? Ja, veš da. Veš kaj, ej, nekaj, jaz sem tak, bolj ko pijem, nekaj ne zastopim, ne? Ja. Veš, bolj ko pijem, ne? Ja. A veš, bolj sem nekako tako otožen na srcu. Pa čeprav je Silvestrovo, ne vem kam je. Ne, veš kaj, jaz pa bolj ko pijem, ne, bolj mi je vsaka lušna. A res? Ja. Ej, smo ga zadiš. Čekaj, si ti ne? A res to? Je resno, ja. Ti, jaz sem zdaj ta vedno videl, veš, tako lušna, je spet je želani bilo. Ampak gledaj, tu zdaj gremo. Kaj sme, zato spolo, gledaj se ne umel miro. Ne, tukaj smo, ne, tu so naši gledalci, lej. Poslušaj, je pa nekaj res, zadnjič smo pili, veš, smo zdaj nebeli mi že prejšnji teden Silvestrovo, veš. Jaz smo tako decembra bavili 10 Silvestrovanj, veš. Aha, aha. In smo pili neko vino, ne, ja. Pa so rekli, da je močno ko hudič, ne. Ja. Pa nič je bilo močno, veš, jaz sem ga jednih 5 litrov požaril, ne, vrglo me je, pobralo me pa ni. ni močno. Če, kaj te si bil tak bogi, da tudi če bi pes prišel, pa bi te hoto kušli, neki marš ne bi mogo reči. Kako se vedo. Lej, sve se ni zahvalit, ampak
To vse sodi, dragi moji, zraven Silvestrovo. Je pa nekaj res, da smo en teden po Božiču in še vedno smo pod tisom božičnega večera. Lepo. Si bil pri polnočnici? Itak. Si bral, kaj si bral? Bral sem berilo pači, a veš kaj je? Kaj? Tudi molil sem za tvoje grehe. Ker si vedel, da boš danes nekaj spil. Hvala, ti si moj najboljši prijatelj. Ja. Je pa res, da ko sem jaz vedel, da ti si tako lepo za mene molil, ja. Sem ti pa jaz pripeljal ene primorce. Super. Ansambel Javor. Oh. Pa se boš še spomnili vedno tega božičnega večera. In sicer, dragi moj, ansambel Javor in na božično noč. Super. Starček sam Ivan na božično noč, zadnja slid dniva zdal naj odšlaje proč, o praznije mizi nikjer ni dobrot. Le luč je prižgana, da svi ansambel, ki je danes prišel od najdlje, ansambel Javor z Primorske na Štajersko. Zato vas prav lepo pozdravljam na Silvestrovo, ste prišli v Maribor. Ja.
Prav lep pozdrav vsem skupaj. A veš, da imamo mi nekaj skupnega, Primorci, ja. Štajerci, veš, kaj imamo skupnega? Kaj? Vino. Je to tako ali tako, ampak mi ne moramo videti praznega kozarca ali pa polnega, ne? Tako je. Točno tako je. Blaž, pozdravljam s tvojo ekipo v Hramu z muzikanti. Prvič, sigurno ne zadnjič. Sigurno. Upam. Vesel sem, da si ustrajal. Da si ustrajal. Ja. Moram reči, da je kar nekaj krat sem se menila, ampak je više aparatalo na silvestrsko odajo. Lej, je pa to toliko bolj pomembno, veš, ker nas danes gleda ogromno Štajerce, pa ne samo Štajerce, po celi Sloveniji nas gledajo, ker so navajeni. Pa še nekaj je, veš, mi imamo vedno tako fajni termin, da pred njim bojo šli vsi na ulice, tiste rakete strelah, ne, bojo še pogledali, kaj se dogaja v hramu. Odlično. Ti mi pa povej, kaj se dogaja pri ansamblu Javor. Ma, mi smo imeli, ja, mi smo imeli kar pestro leto. V letošnjem letu smo praznovali 15-letnico svojega delovanja, ki smo jo obeležili z velikim koncertom v Logatcu. Imeli smo imenitne goste, polno dvorano. Ob tem smo izdali tudi novo zgoščenko, že četrto po vrsti, z naslovom Prijateljstvo nekaj velja. Od novega leta imamo novega člana, Jerneja Štremfla, s katerim smo zelo zadovoljni. In še bi našteval, imeli smo ogromno nastopov, porok, veselic, tako da, super. Je več kot odlično leto za vami, ja, ne? Ja, res, vrhunsko. Se pravi, nekako je treba, mogoče to je mladim v poduk, treba je ustrajati. 15 let potem pa se odpre, trkajte in se bo odprlo. Boris? Tako. Pridi sem, ti to poznaš, kak je to? Trkajte in se bo odprlo. Kako je s tem? Trkajte in se odprlo, proste in se vam bo dalo. Aha. Ja. Torej, in če boste prišli sem v Hram s muzikanti, boste slišali dobro muziko. E to je to. Gledam, če ne boste na BKTV prešalite, ne bo dobre muzike. To je skrbi. Bi lahko jaz njega vprašal? Daj, te ti samo vprašal. Kaj misliš, ne? Ona lušna dekina tam, ko to tako lepo špila, ne? Ja. Ježiš Marija, misliš, da bi jaz lahko to špila, ali bi ono tisto malo stvar zlomo? Po moje bi to hiter šlo. bi bel bilo primerno tale inštrument. Samo ne tako, da bi stoje, veš, ti si tako veliki, bi lahko pod vrat dal to. Tako špilo. Ne, se, veš kaj, Boris, on ima vedno taka pikra vprašanja, veš, on hoče zmrta to. Ja, veš kaj, zdaj, ko ste s Primorske prišli, ne? Dajmo še to rešiti. Ja. Lej, si rekel Logatec, kaj je to, notranska, primorska, kaj je to? To je notranska, ja. To je v blizu nas, bomo rekli, tako 20 km proč iz našega kraja. Mi smo šli prav v centra, zaradi tega, ko v našem kraju, odkoder prihajamo Črni vrh nad Idrijo, nimamo tako velike dvorane. Ker ob desetletnici je bila dvorana trikrat, pa štirkrat premajhna. Zato smo šli večjo dvorano, ki sprejme ogromno ljudi v Logatec. Koga ste pa te goste povabili? Ja, same imenitne goste na tiste, ki stavimo, ki ima, igrajo dobro muziko. Na jih se nekaj naštejem. Ansambel Franca Miheliča, ansambel Rosa z Koroške, tako da in še ogromno drugih muzikantov. Super, taki. Čudovito. Je pa res, da tam Logatec, ni to časla tam ona rapaljska meja tu? Lih malo više gor, ja, tam pri Hotedršici. Ja, tam je šlo, ja. Meja, to bi mi ga mogla gledati, kako to pogledati. Ja, pa če pa ti si zdaj smešen od mejega, ti bi ga nekaj drugega vprašal. Da, daj ga vprašaj, ti. Če vi ste tam bliže, tam kot pa mi, ne, tu iz Štara, kaj si prinesel, kaj pršuta, pa repoška? Ja, nisem prinesel pršuta, sem pa prinesel pristno vino iz Goriških brd, po katerem je cela Evropa pa cel svet jo pozna. Nebesa so se prvila, aleluja. Briško rebulo. Isto, ko sem jaz brislo že odpet, veš? Kaj lahko že? Ne, o polnoči, dragi moji. Ste pa Javori prinesli še nekaj samo, da čudovito pesem, ki paše ravno danes na Silvestro. Kak je naslov tega? Tako, no, prej, ko smo slišali, je bila ta na Božično noč, ki je prav novo, ki smo jo izdali v božičnem času, ki je z nami sodeluje tudi ščerka na violini, Tjaša. Zdaj bomo predstavili skladbo, ki je, bomo rekli, malce starejša v naši izvedbi, ampak je zelo primerna prav za ta večer novoletno praznovanje. Govori o tej prekrasni silvestrski noči. Ansambel Javor, še na mnoga leta dobro skočite. Zdaj vem, da danes ste mogli Silvestrovo odpovedati, ker ste prišli v hram. Tako. Prite po sreči domov, če ste pa na avtocesti pol noči, pa se ustavite, pa nazdravite, a veš, te se voziti. Ker daž bote celo leto sam vozili. Tako, jaz se tudi zahvaljujem vsem vam, da ste nas povabili v to oddajo in vam želim še mnogo takih dobrih oddaj, kot je nocojšnja. Mi pa se bomo spomladi sigurno še enkrat videli, pa bomo takrat še kaj več razdelali o vašem ansamblu. Hvala. Dragi moji, vi pa uživajte. Uživajte v novoletnem praznovanju ansambla Javor! So,
ob svečah smo zbrali se vsi. Uril zvoniku, naprej se mudi. Polnoč odbiti, čim prej si želi, da novo se lito rodi. Staremu litu iztika se čas, kmalu že novo prišlo bo med nas. Vsak čas bo odbila polnoč in staro zavidno bo proč. Din don, din don, zvoniku doni, ura odbila je polnoči. Polni kozarci zvenijo glasno, srečno v novem letu smo. Skritih je tiso stvari, a človek lepo je želi. Zdravje in mir, to sta bisera dva, zvista naj bosta sopotnika. Kliščim bogatstvo, kaj hitro zledi, če bi se ravni med ljudmi. Din don, din don, zvoniku doni, ura odbila je polnoči. Polni kozarci zvenijo glasno, srečno v novem letu smo. Polni kozarci zvenijo glasno, srečno v novem letu smo. Kako se to ti zdaj lepo peli, srečno, veselo, nove leto smo, ne, jaz bi zdaj tudi bil to srečen, če bi lahko odprl Ježeš Marija Vinček, ko ti dobro voljo da pa moč, ne. Zdaj samo upam, ki je zdaj tudi na mena, vidi, lega še spet je tu. Glej, pa čakaj, pa gled, če me tak mantra. Pa, lej, to so javori prinesli, lej, zdaj to rebula, veš. Ja, pa dobro, pa glej, malo je treba že pred tem proba, veš, da testirama, kak je, bomo že, kak je na drugo flašo za pomoč imeli. To pokne, veš, to pokne, to mora polno še pokneti. Ko Alfi poje ono, pridi k meni, ne kak je že naslov? Silvesterski, ali kak že? Ja, pridi k meni, ne, neki, ne, čaki. Vse ni važno. O, ne, neki. Daj ti sam, glej, da ti razložim. Vince veselje vrača, ne? Pa Slomček že napisao, hlipček bom kupa, razumeš, ne? Ja, ja, glej, ja, pa to lahko se odprem, vse tam so še od zadnje druge flaše. Lej, vse, samo če boš ti zdaj, boš naletel, veš? Boš ti naletel na eno... Riz da pijo, kako se to reče? Na en problem, ja. Na problem, ja. Ja, kak je. Ja, kak je. Da ne boš razsodno polnoči in se potem... Se pa novo leto, pa sve smo na štajero. Ja, ve, pa... Pita mi se kuma dva v zraku, sve še bi rada do dolga leta, saj veš, kak je šlo, ker drugače boš naletel, tako bodo naši naslednji glasbeni gosti. Oni so nalet, veš? Aha. Pa oni pravijo, dragi moji, nalet pravi, prid k men, dragi moji, ansambel na let. Jaz pa flaši pravim, prid k men. Čeprav sem rivež, rad bi bil s teboj, mogoče le očaram te nocoj, ker na jeziku me veliko je, za mene tepe, jo se punce vse. A jaz le tebe si želim, da s tabo bit se v jutro prebudim. Ti pa fino si dekle, praviš, da ne veš, kako to gre, zato pa doc pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj vse noči, ja, ja, ti la la tra la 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 li, zato pa doc pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj vse noči, ja, ja, ti la la tra la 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 li. Z mano ni lahko, da z drugimi mi večkrat je lepo. A jaz obljubim ti, dekle,
dale za te bije mi srce, ker jaz le tebe si želim, da s tabo bit se v jutro prebudim. Ti pa fino si, dekle, praviš, da ne veš, kako to gre, zato pa danes pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj se noči, jaja, ti la la tra la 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 li. Zato pa danes pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj se noči, jaja, ti la la tra la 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 li. Zato pa danes pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj vse noči, jaja, delala tra la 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 li. Zato pa danes pridi k men, da pokažem ti, kako to gre. Bova skupaj vse noči, jaja, delala tra la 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 li. Bova skupaj vse noči, dilala tra la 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 li. Kakšna je tale štivoga, Boris, meni greva tole bija na leto sem, rok dober večer na Silvestro. Skor se ne prekucno. Jolej, se boš mogel zreči, kaj bi še le močem te Boris potegnil? Zgleda, da imamo Dolenci večji breg, pa smo bolj mehni, veš. Veš kaj, ej, Dolenci, kak ste vi Dolenci, kaj na letoci, ste vredo? Pa super. Ne, me veseli, da ste tudi na Silvestru prvič tako marsikateri izvajalec danes v našem hramu, ne? Ja. Pa hvala. Definitivno ne zadnji, muzika je fina, veš. Jaz ko tole, ko sem poslišal danes pa pridi k men, pa to malo tam Saško gledam, veš, od skaterja, mislim, ne. Ti malo srček zarafa, ne? Ja, veš, to tako, ja, mislim, ne. Mislim, kriti gre, ne? Je rekel Boris, ne, ti imej Saško, zdaj pa flaško. Viš, kaj smo mi, da si tole pora ja, zanima, veš? Poleg vaše muzike, ne, človek res dobi na let, za let, veš, pogon, je. Turbo, veš. Ja, sej, še turbo je vredo, sad ne ni. Ja. Čuji, če bi jaz še vas tako dalje poslušal, je bela cesta, ej, jaz bi v eni uri žir pet kili slišal. Veš, to fajn lahko migaš tako pri vaši muziki. Ja, sej, pol, ne, gre malo. Ja, mogoče. Pa vi ste šlankari proti meni. Ja, ne, samo, veš, jaz sem tako gledal, zdaj, ko se tako gledate tu, to se tako bože. Ti nič nimaš, ne, tebe je ravno, mi ima mama, kaj? Mi ima mama. Ampak, veš, ne, recimo, mi vas Boris imamo eno prednost, ne. Ja. To bi lahko vsaki ženski rečema, ne. To smo težka za videti, smo pa lahko za dobiti, ne? To je, to je. Ne, pa se dobro zbudi, ali pa rode pod streho, ne? Ja, doma, tako je tako. Ej, dej gremo mi, Silvestro, ja, dejmo čim več zvedeti na letovcih. Kje boste danes v polnoči, kam še štimate zdaj? Danes v polnoči, enkrat za spremembo, bomo šli do svojih deklic. O, romantično, lepo. Tako kot sem vse prašal tudi vas, kaj bo odneslo staro, kaj bo prineslo novo leto za na letovce? Staro je prineslo veliko dobrega. Nimamo nobene slabe stvari, pred kratkim smo zdaj spet nov komad, nov video spot, na pomlad spet štartamo, februarja bomo malo počivali, januarja gremo malo smučati in to je to. Ej, pa spet čudovite punce v spotu, ne? Ja, zdaj pa pazi, Boris danes išče kuharca, je tu v vašem spotu katera, ki bi lahko bila potencijalna kuharca za našega Borisa? Ja. Ej, a še to vaše deklide? Ne, vse so lepe so, ampak kuhati pa ne znajo. Super, te bi saj skušil! Čuj, slišal sem, zvedal sem, ne, ste iz Slovenske z Grosupljega, pa malo dolo, tak, ne? Ja, v krog Grosupljega. A veš, da sem nam jaz slišal, si vojsko slušal, ne? Res? Veš, ko sem... Uniforme, Merko. Ja, ne, veš, in veš, te sem bil mladi, lepi pa suhi, ne? Ja. Zdaj sem samo še sivi. Ja, pride. No, pride, tak, ne? Ja. Veš kaj, jaz se moram na nulo šišati vedno sam, ne? Stegre me dobena frizerka noče, ker reče, veš, siva je šarmantno, ne? Te pa se moram sam, Ježiš Marija. Ja. Tak da vi ostanete mladi pa lušni pa suhi, mi dva bomo pa koliko toliko probala vesela biti poleg vaše dobre muzike. Glej, čudoviti ste, taki ostanete mladostni, razigrani. Mi pa še nekaj razložite, tako mat neki dam, ne dam, kaj zdaj s tem neki? Kaj dajete? Ja.
To je bil ta prvi, veš, takrat, ko band ima bolj znan rata, ne, pa si mrske domišlja, pa smo naredili komad Ne dam, ne, pa smo pa videli, da smo ga vsrali, smo pa naredili komad Prid k meni. Tudi to se zgodi. Ti, tole, tako poštenega benda še pa nismo vedeli naši. Aleluja. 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 Ej, Boris, to pa res, ne, to bi pa lahko te one svetliške sije, gor dalje se. A je kaj gor? Ja, ni, ne. Bo pa hmal. Dragi moji, uživajte danes v Silvestrovem z Naletovci in kako že je, dam ali ne dam? Ne dam. Ne date? Oziroma bomo rekli, ne pomišljaj dam. Kaj pa ti daš? Ampak to je dobra politika, veš. Ampak Naletovci vam daje dobro glasbo. Uživajte ansambel Nalet! Je že res, da lahko s tabo grem v posteljo, je že res, da lahko s tabo dolg čas mi ne bo, je že res, da si ti eno luščka no dekle, pa tudi tu je res, da vsak mu smeje se. Jaz pa ne dam, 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 ker preveč se rad imam, jaz pa ne dam, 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 ker predobro te poznam, jaz pa ne dam, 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 vsaki, ki se mi smeji, pa tudi tu je res, da blok ne paše ti. Cvita pa cvita, niste vredne mojega grika, ste lepe, fine, zapeljive, na trenutke malo zanimive. Saj dekleta, ki letate od cvita pa cvita, niste vredne mojega grika, ste lepe, fine, zapeljive, na trenutke malo zanimive. Jaz pa ne dam, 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 ker preveč se rad imam, jaz pa ne dam, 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 ker predobro te poznam, jaz pa ne dam, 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 vsaki, ki se mi smeji, pa tudi tu je res, da blok ne paše ti. Saj dekleta, ki letate od cvita pa do cvita, niste vredne mojega grika, ste lepe, fine, zapeljive, na trenutke malo zanimive. Saj dekleta, ki letate od cvita pa do cvita, niste vredne mojega grika, ste lepe, fine, zapeljive, na trenutke malo zanimive. Ste lepe, fine, zapeljive, na trenutke malo zanimive. Meni pa ogrela bo srce, tista, ki zvesta bo za dve.